Sinnega trga. Dobar dan. Pogledati na dvojnost življenja in smrti in na razmerja moči v pesniški zbirki Aleša Jelenka Terra Incognita. Prisluhniti drobnim občutjem in uzreti kompleksnost življenja v zgodbah Leonore Flis v zbirki Enako zvočja. Videti in ne videti v romanu Katarine Marinčič Ženska s srebrnim očesom in pokukati v zakulisje filmskega sveta v spominih Rajka Grliča, še nepovedane zgodbe. Vse to nam omogočajo knjige, ki nas čakajo v oddaji iz knjižnega trga. Ocenjujejo jih Miša Gams, Veronika Šoster, Ana Henkok in Simon Popek. Aleš Jelenko se je v slovenskem literarnem prostoru utrdil s kratkoprozno zbirko Zgodbe iz podtalja, zbirko dramskih tekstov z naslovom Praznina in s številnimi pesniškimi zbirkami. Njegovo sedmo knjigo poezije z naslovom Terra Incognita je izdalo kulturno-umetniško društvo Apokalipsa, ocenjujejo Miša Gams. Aleš Jelenko v pesniški zbirki Terra Incognita raziskuje kognitivne pokrajine svojega uma v brezmejnem času in neopredeljivem prostoru. Zbirka je razdeljena na tri dele s pomenljivimi naslovi Prihod, Tavanje po goloti in Večerna sodba, v katerih se pesnik tu in tam obregne ob egipčansko mitologijo in filozofske ugotovitve ter jih spretno zapakira v kratke in domiselne koane, ki predstavljajo najbolj avtentičen izkaz avtorjevih občutij, o katerih sicer ne izvemo kaj dosti. Pesniški koani, ki v obliki vprašanj tu in tam skočijo iz pesmi, pa skozi združevanje navideznih nasproti, bralca napeljajo na pot raziskovanja sveta onkraj dualnosti. V pesmi z naslovom Dvojajčna dvojčka zapiše. Je lopato mogoče zasaditi v oster sneg in izvleči roso? In iztisniti limono v kozarec ter popiti čokolado? Dvoplastnost še vedno nas povsem razorožiš. O sebi pravi, da ni preobčutljiv, le mehak, čeprav se v pesmi razmerje moči sprijazni z ugotovitvijo naša mehkoba je naša smrt. V pesmi Grob pa se na koncu pomenljivo vpraša: tudi sam se izlivam vase, le kdo bo prste pomolil vame. V pesmi Stapljanje se Jelenko pomudi ob stapljanju bitja s prstjo, ki mu predstavlja mater, in se skozi igro besed sprašuje, kakšno bi šele bilo stapljanje prsta s prstom in bitja z bitjem. V pesmi Dotik pa ugotavlja, da je najbolj resničen prav dotik, ki ga ni mogoče občutiti, se prav njegov neobstoj vzpostavlja njegovo resničnost. Vendar pa v svojih pesmih ne zahaja v dolgo filozofsko polemiziranje, temveč le navrže misel in jo skozi pesem precizno vodi do konca, v katerem zastavi vprašanje ali pa ga nakratko zaokroži v obliki lucidne sugestije. Občutja mehkobe se skozi pesniško zbirko Terra Incognita prenašajo iz pesmi v pesem, dokler se občasno ne utekočinijo v drobcih vizualne poezije, ki mu služi kot igra besednih asociacij in zvočnih pomenov. V pesmi Crawling in My Skin, posvečeni prezgode umrlemu ameriškemu glasbeniku Chesterju Benningtonu, naprimer zapiše: Demoni vstopajo vate in vata v tvojem telesu je premehka za prihodnje spomine, ki udarjajo, dokler povsem ne izgine vata in vate ni več mogoče vstopiti. Pesnik doživlja svet kot družbeni konstrukt, poln ostrih robov, znotraj katerega smo kot slabi opazovalci vpeti v kartonaste škatle in utesnjujoče kletke, medtem ko mu molk po drugi strani predstavlja krik najiskrenejših besed. Morda so zato njegove pesmi kratke, precizne in lucidne, saj je iznašel način, da, podobno kot to počno mojstri haikuja, z manj pove več in se bolj posveti izpeljavi misli kot kvantiteti samega zapisa.
Najkrajše pesniške utrinke imenuje okruške, v njih pa najpomembnejše ugotovitve preseje še skozi zadnje kritično sito, dokler jih ne strne v nekakšne zenovske parabole, kot sta. Je groza prisotna zaradi praznine? In? Ne išči odgovora v soseski, ki ne vsebuje tvojega imena. V prvem delu zbirke Terra Incognita se Aleš Jelenko ukvarja z očesom in pogledom ter ga spremlja vse do konca knjige. V drugem delu se spopada z dualnostjo življenja in smrti, v tretjem pa se dotakne razmeri moči in politične nekorektnosti. Izdolbil sem si oko in ga postavil na mizo, da bi tudi jaz razumel slepoto. Zdi se, kot da se pesnik zaveda etimologije in morfologije besed ter želi povrniti primarni pomen določenim pojmom. Tako kot egipčanska boginja Izis sestavlja dele razdrobljenega Ozirisovega trupla v veri, da bo lahko spočela Horusa, tako Jelenko sestavlja drobce pojmov v veri, da bo vrnil starodavna občutja in pomene v obliki dekonstruirane pesmi. V seriji pesmi z naslovom Panteon, ki se nahaja v srednjem delu zbirke, nagovarja egipčanske bogove, kot so Oziris, Tot, Ra, Set in Horus, da mu pomagajo priti do odgovorov in spoznanj o samem sebi. K tebi kličem, Tot. Je umetnost norost? Odgovori mi. Pogosto me namreč zanese do skrajnega roba. In če je rob že del skrajnosti? Po drugi strani pa se Jelenko sklicuje tudi na sodobnike. Med njimi prevladuje Miklavž Komelj, ki ga povzema na več mestih. Najbolj nazorno v pesmi Duality of Life and Death, v kateri primerja življenje s filmsko dvorano in slikarskim platnom, medtem ko mu smrt predstavlja prgišče besed, iz katerih raste življenje. V pesmi Utopija ugotavlja, da nikjer ne najde takšne dojemljivosti kot v poeziji, zaključek pesmi pa bralca kljub predvidljivosti kar malo pretrese. In ko bom umrl zato, da me bodo brali. Kaj reči za konec drugega kot to, da upamo, da bodo Aleša Jelenka brali še za časa njegovega življenja in da bo pesniška zbirka Terra Incognita dobila mesto v literarnem panteonu sodobnikov, kot si ga zasluži. Lepota klasične glasbe in disharmonije iz preteklosti, tako bi lahko na kratko označili ozračje zgodb Leonore Flis v zbirki Enakozvočja. Protagonistke in protagonisti namreč neredko šele na sledeh iz preteklosti spoznavajo in razumejo, kaj se dogaja v sedanjosti. Knjigo je izdala založba Miš, ocenjujejo Veronika Šoster. Leonora Flis je leta 2015 že navdušila z zbirko Upogib časa, v kateri se je spogledovala z dnevniško formo in lovila okruške njujorškega prostora in časa. V njeni drugi zbirki Enako zvočja so zgodbe veliko bolj klasične, enak pa ostaja njihov rahlo nostalgični in rahlo trpki nadih, ki se obrača v preteklost.
Liki v zgodbah pogosto gledajo stare fotografije, lastne ali družinske, na njih iščejo kaj znanega, kaj odkritega, kaj še skritega, kaj toplega ali preprosto domačnega. Naslovna enakozvočja tako niso čisto zavezana glasbi, temveč bolj ljudem, ki doživljajo zelo različne usode, pa vendar ostajajo podobno zveneči v svoji občutljivosti, nežnosti, pogosto tudi bolečini in razočaranju. Največ zgodb je družinskih, pri čemer nekatere ostajajo čisto prijetne, druge pa pokažejo svojo temno stran. Sploh v drugi polovici zbirke naletimo na kar tri težke zgodbe, na primer o fantu, ki ga zlorablja očim, a nima moči, da bi se komu zaupal, pa o sestri, ki obišče brata na psihiatričnem oddelku, saj se je zaradi travme iz otroštva popolnoma zaprl vase, pa tudi tista o deklici, ki jo babica za kazen zapira v temno vlažno klet, medtem ko se iz kuhinje širi sladek von po biskvitu. Zagotovo te zgodbe najbolj stopajo po intenzivnosti, vendar še bolj delujejo tiste bolj sanjave, ki se samo s konicami prstov lahno dotikajo bolečin tipk klavirja. Ravno klavir je tisti simbol, ki se v zbirki največkrat pojavi v povezavi z izgubo, zato ne preseneča, da je pristal tudi na naslovnici knjige. Najprej naletimo na veličasten, več kot 100 let star očetov klavir iz rdeče-rjavega mahagonija, ki je v hišo prišel z Dunaja. Hči pa se o pogledu nanj ne ukvarja z zvočnostjo ali čim romantičnim, kot je pogosto pri glasbenih motivih, temveč razmišlja, katero drevo je moralo umreti za izdelavo tega imenitnega glasbila, ki toliko pomeni. Obnemeli klavir je namreč njena vez z očetom, ki ga ni več. Tudi pozneje sreča neuglašeni in tihi klavir, na katerega nihče ne igra. Gre za simbolni prikaz zamujene priložnosti, odteklega časa, ko naše želje in sanje prekine usoda. Obenem gre za spoznanje, da življenja ne moremo ujeti v stekleno kroglo ali na fotografijo, pa če si še tako želimo. V zvezi s tem se pojavi izraz, ki se zrcali v naslovu, brez zvočje. Ta odsotnost zvoka v prisotnosti glasbila je nekaj še posebej glasnega in tragičnega. Med družinskimi zgodbami izstopajo tudi tiste, ki pokažejo večplastne like, kompleksne situacije ali spreminjanje odnosov skozi čas. Takšna je na primer zgodba o družini z majhno deklico, ki jih v domači trgovini med vojno obiskuje italijanski vojak. Deklica se z njim poveže, saj čuti, da je tudi njemu vojna nekaj tujega in neznosnega, ob njegovi smrti pa žaluje. Z njim jo povezuje tudi glasba, njegove orglice, ki ostanejo neme, a se sčasoma nauči, kako jih pripraviti do pesmi in s tem pozdraviti svojo otroško bolečino. Tudi zgodba o deklici in njenem dedku, ki je vedno nosil klobuk, zdaj pa je priklenjen na posteljo, je grenko sladka, saj se protagonistka ne more odtrgati od srečnih in živahnih podob, ki se rišajo pred njo in so tako v kontrastu z nepremičnim človekom, ki počasi odhaja. Avtorica zna iz najbolj banalnih predmetov ustvariti močne simbole. Tako je tudi tukaj, saj klobuk ni le pokrivalo, ki spremlja vse njene lepe trenutke z dedkom, temveč skriva tudi vojne brazgotine. Poleg predmetov so pomembne tudi čutne zaznave, saj lahko spomin prebudijo von očetovega najljubšega puloverja, toplina dotika, von po morju in občutek vetra na obrazu. Priklic spominov tako deluje skozi različne kanale, obenem pa je tu še vedno vprašanje točnosti in natančnosti spomina. Spomini so lahko bledi, izmišljeni, prikrojeni. Včasih si v njih naslikajo kaj, kar laže prenesemo, včasih kaj, kar bi si želeli, da se je zgodilo. Vsako pomlad Zana sedi v velikem zaprešenem fotelju v sicer skoraj prazni dnevni sobi stare očetove hiše in posluša, da ujame šepet tistega, kar je nekoč bilo. Ugnezditi se želi v spomine. Pozorno sledi vsakemu občutku in vsaki misli, ki jo vodita skozi preteklo. Čeprav obnavlja večkrat obnovljeno, se je vedno znova izrišejo novi otenki doživetega, lahko pa tudi izmišljenega. Ve namreč, da si dele zgodb zdaj piše sama, da ustvarja svetove, ki jih morda nikoli ni bilo.
Poleg družinskih so tu tudi partnerske zgodbe, recimo o prvem srečanju in skupnem življenju, o odtujitvi, pa tudi zgodbe o odraščanju in iskanju svojega poslanstva. Nekatere se dogajajo v preteklosti, zaznamuje jih rahlo starinski jezik, ki ni pretiran, spet druge se dogajajo nekje v približni sedanjosti. Tudi krajevno so različne, največkrat pa se pojavita Slovenija in Združene države Amerike, kar je avtorici Leonori Flis tudi iz lastnih izkušenj najbliže. Kljub temu pa Amerika, čeprav je izpisana avtentično, pogosto deluje le kot kulisa, saj ni zares izkoriščena kot dogajalni prostor. Še vedno je odlika avtorice, da zgodb ne gradi proti nekemu šokantnemu vrhuncu ali preobratu, ampak ji uspevajo izseki in impresije, ki se pogosto končajo lirično in pobožajo s svojo predanostjo in skrbnostjo do likov, škoda pa je, da knjiga ne izraža bolj prepoznavnega avtorskega sloga, ki se je nakazoval že v upogibu časa, ki je močno izstopal. Ves čas se nam namreč zdi, da smo te zgodbe nekje že brali, morda pa je to le spomin, ki se prebuja ob tišini ali zvoku črnih in belih tipk. Kaj so videle telesne in kaj notranje oči? Kaj se je zgodilo v resnici in kaj je nastalo v domišljiji? Se sprašuje protagonist kratkega romana Katarine Marinčič, Ženska s srebrnim očesom. Z njim pa tudi drugi liki v romanu in nenazadnje bralec. No, tako je pač pogosto v življenju. Knjigo je izdala založba Beletrina, o njej piše Ana Henkok. Ženska s srebrnim očesom Katarine Marinčič je krajši roman uokvirjen z začetkom in koncem kolesarskega izleta pripovedovalca Emila, dobro situiranega pisatelja pri 50-ih. Poletni izlet na prelaz nepričakovano postane pretresljiva izkušnja, ob kateri se pripovedovalec sprašuje, kaj se je zgodilo. Ker mu izmed prebivalcev gorske vasice nihče ne verjame, posumi, da mu prikrivajo nekaj strašnega. Kmalu v njegovi presoji podvomi njegova žena, naposled pa tudi sam. Nepojasnjen dogodek zamaja njegovo zaupanje v svet in v samega sebe, kar privede do premisleka o resničnosti ter o tem, kaj lahko vemo. Avtorica bralca vse skozi mojstersko drži v podobno schizofreni napetosti, saj vemo le toliko kot pripovedovalec sam. Sprva pričakujemo, da se bo razkrilo kriminalno dogajanje, nato pa psihične težave pripovedovalca. Na ozadju pričakovanja tako enega kot drugega naposled nenadejno vznikne še grozljivo, ki izhaja iz loveščega pričakovanja nečesa pogubnega in nerazložljivega, naprimer ob opisi zapuščene hiše. Piš leze po dimniku kot revma po kosteh. Bajta vzdihuje kot od privajene, neprehude bolečine. Lesna goba se napihuje kot kura pred spanjem. Lahko bi tudi tako v prispodobah opisal, kar je slišal skozi priprta vrata.
V resnici ni slišal ničesar, kar bi ga spominjalo na človeške glasove, niti na glasove udomačenih živali. Pripovedovalec je do prelomnega dogodka na prelazu bolj kot ne zgolj opazovalec, a tudi potem pripoved večinoma izhaja iz njegove refleksije. Večina dogajanja se tako zgodi v pripovedovalčevi notranjosti, naj si gre za introspekcijo, za opažanje ali premišljevanje o tem, kako bi lahko bilo. Njegovo razmišljanje je razvejano z mnogimi asociacijami, domnevami in predstavljanjem možnega. Odtod tudi za avtoričin stil značilni oklepaji. Pogoste medbesedilne navezave še poudarjajo pripovedovalčev intelektualizem, pri čemer so citati nemških in francoskih literatov v izvirnem jeziku. V odnosu do ljudi je poudarek na psihološki karakterizaciji likov, kot si jih predstavlja pripovedovalec, pri čemer na podlagi trenutnih opažanj sklepa na njihovo preteklo in tudi prihodnjo življenjsko pot. Ogledal si jo je s spokojnim zanimanjem. Vse je videl, vse razumel. Z obraza ji je prebral, kako malo se ji je v življenju zgodilo. Razlika med intelektualističnim diskurzom na eni strani in diskurzom kmečkega oziroma delavskega prebivalstva je očitna. Pripovedovalec je nad ljudmi z prelaza, ki jih imenuje kmetavzi, kojoti, vzvišen ne le intelektualno, temveč tudi moralno, zaradi česar ima končni preobrat lahko skoraj da vzgojno, če že ne vsaj streznitveno funkcijo. Jezik je slikovit in filmsko nazoren ter gladko tekoč. Ponekod se približa poeziji, prispodobe pa so zaradi pripovedovalčevega bogatega notranjega življenja pričakovano pogosto obširne. Ubogo, kot izložbena lutka, ki z izpahnjenimi rokami čaka, da jo bodo oblekli in ji nadeli lase. Ganljivo, kot okostje velike ribe, obeljeno od soli na plaži iz vulkanskega peska, nastlani z nečednimi naplavinami. Roman Katarine Marinčič, Ženska s srebrnim očesom, kljub relativni kratkosti odlikuje množica registrov in diskurzov, od knjižnega in celo poetičnega, pogovornega, intelektualističnega do gostilniškega, pri čemer so vsi enako prepričljivi. Struktura je jasno premišljena, slog pa učinkovit in izčiščen. Na 150 straneh se srečamo s kriminalko, satiro, grozljivim in psihološkim romanom. Hrvaški filmski režiser Rajko Grlić v filmu še ni povedal vsega, nekaj je pustil tudi za spominske zapise v knjigi Še nepovedane zgodbe. V njih razgrinja svoje osebno življenje in pogleduje v širše zakulisno dogajanje na področju filma. Delo je prevedla Ženja Lajler Kos, izdala Slovenska kinoteka, z avtorjem pa se v filmsko polpreteklost poglablja Simon Popek.
Hrvaški režiser Rajko Grlić, predstavnik tako imenovane Praške šole jugoslovanskih režiserjev, ki so se na sloviti Češki akademiji FAMU šolali konec 60-ih let in po zatrtju črnega filma v 70-ih odločilno zaznamovali kinematografijo nekdanje skupne države, je več kot filmski režiser. Je predvsem izvrsten pripovedovalec zgodb, ki je sopodpisal številne scenarije za druge avtorje, ustanavljal filmske festivale in imaginarne filmske šole, ustvaril cenjen multimedijski priročnik za snemanje filmov, vseskozi pa se je prepiral z oblastjo, cenzorji in ideološkimi antagonisti. Grličevo življenje se bere kot napet roman ali film ali atraktivno napisana biografija. Ker je tako poseben, tudi knjige, njegovih spominov, še nepovedane zgodbe, ne moremo brati kot klasično avtobiografijo, kvečemu kot avtobiografsko prozo, ki jo lahko konzumiramo v poljubnem vrstnem redu, saj se ne omejuje ne na kronološki vrstni red, ne na strog formalni okvir. Še najbolj spominja na njegov znameniti multimedijski CD-ROM z konca 90-ih let, kjer je bil uporabnik povabljen, da prosto brska in odpira okna filmskih pojmov. V knjigi ti abecedno razvrščeni filmski pojmi od antiklimaksa do vesterna občasno eksaktno, še večkrat pa metaforično povzemajo vsebino posamičnih zabeležk, ki bi jih lahko označili za vinjete, spomine, prebliske, z domišljijo prepletene dogodke ali anekdote. Kdor pričakuje detaljne opise prigod s snemalnih lokacij in razmišljanja o lastnem ustvarjalnem opusu, bo nemara razočaran. Še nepovedane zgodbe govorijo predvsem o dogodivščinah in življenjskih prelomnicah hedonista in gurmana, čigar umetniški status, prijateljstva in mednarodna veljava so mu odpirali vrata in ga povezovali s pomembnimi akterji umetniškega in političnega življenja. S politiko je bil zaradi svojih provokativnih projektov nemalokrat v sporu, še posebej po hrvaški osamosvojitvi. Ni se je mogel otresti, čeprav je že med študijem v Pragi v času sovjetske okupacije ugotovil, da je politika zanj zavedno izgubila utopično razsežnost. Tako kot je Grlić skop v razmišljanju o svojem opusu, pa je precej bolj velikodušen do nekaterih svojih sodelavcev in mentorjev, v prvi vrsti Srđana Karanovića, s katerim je sodeloval pri številnih scenarijih, ali Lordana Zafranovića, še enega praškega kolega, ki pa ju je sredi 80-ih let na nasprotna bregova spravila znamenita Bela knjiga, seznam sovražnih elementov v hrvaški kulturi, ki je med drugim denunciral Grlića in ki ga je sopodpisal njegov prijatelj. Branku Baugerju, nemara največjemu hrvaškemu režiserju iz časa skupne države, pa je podelil naziv Maverick, ki v filmskem svetu označuje velikega in zares osamljenega mojstra obrti. Mimo grede Grlić pojasni še njemu zoprno tezo črnovalovcev, še posebej Makavejeva in Pavloviča, po kateri je politika, ki je leta 1972 uničila sijajno filmsko generacijo, z režiserji Praške šole krpala svojo vest ter ji dovolila več svobode pri ustvarjanju, ker da je bil njihov odnos do režima blažji od njihovega. Grličeva knjiga Še nepovedane zgodbe je predvsem prvovrstna kronika nekega časa v nekem političnem prostoru in malce manj prvovrstna samorefleksija lastne ustvarjalne poti. V tem kontekstu je naravnost šokantna amnezija v odnosu do klasike Na vrat na nos, kot so pri nas prevajali Grlom v jagode, najznamenitejše in najpopularnejše televizijske serije z območja nekdanje Jugoslavije, ki sta jo ustvarila Grlić in Karanović in ki še danes pomeni vrhunec ustvarjalnega opusa obeh velikanov. Če drži napoved, da namerava Grlić nadaljevati pisanje in dodajati nova poglavja, se lahko nadejamo popolnitvi filmskih pojmov oziroma spregledanih poglavi. Še nepovedanih zgodb je zagotovo dovolj. Poslušali ste oddajo Z knjižnega trga. Recenzije Miše Gams, Veronike Šoster, Ane Henkok in Simona Popka sta prebrala Lidija Hartman in Igor Velše. Glasbo je izbrala Alma Kužel, oddajo je posnel Robert Markoč. Uredil sem jo Vlado Motnikar.